Da bo slednja, ki je na razpisu kandidirala s projektom temeljite prenove Moletove hiše v jedru Šmarjete, med prejemnicami nepovratnih sredstev, je bilo nakazano že ob nedavnem obisku gospodarskega ministra Matjaža Hana. Smo seveda zelo veseli, da smo pridobili evropska sredstva v višini 328 tisoč evrov. Dodali bomo še okrog 150 tisoč evrov iz lastnega proračuna in prenovili bomo Moletovo hišo in s tem, bom rekel, zaokrožili to centralno turistično ponudbo v samem jedru Šmarjete. Objekt, v katerem bodo ob tamkajšnjem zavodu za turizem, kulturo in šport, manjši trgovini z lokalnimi izdelki, domovanje našli tudi šmarješki vinogradniki in podeželske žene, bo v nadaljevanju treba še opremiti, sama prenova pa naj bi potekala sočasno s celovitim infrastrukturnim urejanjem jedra Šmarjete. Za opremo se bomo prijavili še na en drug razpis v okviru CLLD inštrumenta. Sicer pa prenova cele Šmarjete bo znašala nekje okrog 1,5 milijona evrov, tako da kar velik zalogaj za našo občino. Gradbeno dovoljenje za omenjeno naložbo je občina že pridobila, čakajo pa tudi na priložnost za pridobitev nepovratnih sredstev. Razpis za izbor izvajalca bo šel ven v septembru, tako da računamo nekje v novembru podpisati pogodbo z izvajalcem, potem pa glede na to, da imamo na nekaj projektih še pričakujemo odobritev dodatnih evropskih sredstev, tega je tudi odvisno, kdaj bomo štartali s projektom. Šmarjeta bo torej v relativno kratkem času bogatejša za kar nekaj pomembnih pridobitev. Lahko rečem, da v naslednjem letu bomo imeli ob koncu naslednjega leta zagotovo že trgovski center tukaj, Moletovo hišo prenovljeno in pa prenovljeno cel center, celo jedro Šmarjete. Ki bo ob kakovostnih vsebinah v Moletovi hiši in na izviru cvička gotovo še privlačnejši za obiskovalce.